Okay, zdaj pa lahko začnemo. Se opravičujem za tehniške težave. Danes smo zadnjič tu. Plan za danes, vse tako sem že za zadnjič napovedal, delali bomo dynamic analysis, ampak bolj specifično bomo danes šli dynamic instrumentation z Frido. Malo si bomo pogledali debugera, glihto, da dobite feeling, ampak tiste stvari, recimo, da v praksi pač se ne na toliko uporablja, razen če imate relativno simple case. Zdaj, tu, tako smo prej imeli, je en kup orodij. Če ima kdo velike denare in IDA licenco, potem je to še malo lažje, ker prej so mi razložili, da IDA v bistvu to full fine zna vse zintegrirano narediti. Danes bomo pač malo kombinirali software skupaj, pa prišli skozi pač po ceni. Zdaj, da ponovimo od zadnjič, kaj je dinamična analiza. Dynamic analysis pa instrumentation so tak pač povezani stvari. Dynamic analysis je bolj pač implementacija tega v reverse engineeringu, nasploh je pa to instrumentation, se pravi, da se mi pač povežemo v program med tem, ko laufa in tam pač neke čudne stvari nadelamo. Instrumentation je lahko tudi naprimer za unit testing, za integration testing. Mi bomo pač uporabljali orodja, ki so bolj mišljena za kaki malware analysis, za kak reverse engineering. Druga instrumentation orodja obstaja potem za kake teste, pa to pisati. Tako sem rekel, povezali se bomo v app med tem, ko laufa. Zdaj, zakaj bi to delali? Prva dobra stvar je, naprimer, kakršne koli stvari, ki so frontendu. Se pravi, imamo v frontendu nekaj varnost, ali neko geslo se preverja v frontendu, pa potem lahko bi šli reverse engineerati, tako smo zadnjič kazali, se pravi, zdekompajlamo, pogruntamo, kak ta password check dela, pogruntamo, kaj to geslo je in ga pač damo noter. Ali pa, da iz servera dobi nek flag in piše ono, is admin true ali pa false. Se mogoče komu zdi smešno, ampak to folk dela. In pač, če je admin flag false, potem pač ne dobiš admin featureov, če true dobiš. In pač, to je edin check, ki ga imajo. Ne? In lahko bi se spet šli, pa decompilamo, pa najdemo, ki je to, pa popečamo v kodi, mogoče to je ena stvar, ki ne bomo delali danes, pa tudi zadnji, če nismo delali, pač se si lahko predstavljati, tako smo razpakirali app, pa gledali, kaj je noter, lahko pač samo malo spremenimo, pa ga skup zapakiramo. Ne? Ampak tisto je potem še cela tretja, četrta tema. In pač lahko pa sam se povežemo noter in rečemo, a ne, admin je true actually. In app dalje laufa. In v bistvu med tem, ko app laufa, pač vtikamo neke stvari noter. Druga stvar je kako avtomatizacija. Prej sem rekel, da se instrumentacija za testiranje uporablja. Ampak kaj je še podobno testiranju? Naprimer, če mi imamo neko funkcionalnost v neki aplikaciji, ki jo hočemo uporabiti, pa načeloma nas nekaj dost briga, kak deluje, sa pač hočemo dobiti njen rezultat. En dober primer je, naprimer, če imamo en full kompleksen način za dobivanje nekega tokena, ne, potem lahko delamo za serverjem. API smo pogruntali, samo tista koda, ki nam ta token daje, pa je res kompleksna. Ali pa mogoče je provisioned v secure element na telefonu, pa pač ne moremo do tistih pač ROM materialov, da potem gremo skozi authentication proces. Ne. Kar lahko naredimo, je se pač hukamo v app, in avtomatiziramo proces, da pokličemo tisto funkcijo, noter se zgodi, karkoli se bo pač zgodilo, ekstraktamo tisti token, ga potem pošljamo na server lahko skrepamo, ko hočemo. In pač v bistvu uporabljamo aplikacijo kot knjižnico. In pač kličemo eno funkcijo v njej, poberemo rezultat, jo pošljamo drugam in potem to zlorabimo v nekem, naprimer, skreperju ali pa nekaj podobnega. Ne. Pa tudi, naprimer, ko malo kako pekano ali pa enkriptano kodo. Ne. Zdaj, lahko jo probamo unencryptat, unpackat, ampak kaj tudi lahko naredimo, je sam pač zaženemo aplikacijo. Ne? Se hukamo v main metodo, Android pač ni tako simple, nimamo main metode, ampak recimo activity on create in naenkrat smo mi zdaj v appu in lahko interaktamo z vsemi stvarmi, ki jih ima app in lahko pač začnemo raziskovati aplikacijo od znotraj ven in se izognemo pač potrebi potem, da bi hukali neke, pač da bi decompilali, pa deobfuskirali, pa decryptali, depackali pač razne zelo kompleksne pekere, ki pač these days si marsikaj že zmislijo in včasih res ni vredno časa. Ne. Zdaj, v čem so tu problemi, kaj nam bo v oviro, nekatere stvari bomo šli danes si tudi pogledati, nekatere ne. Kaj pogosto delajo firme? Pač, če hočemo nekaj spremeniti v aplikaciji, jo zapakiramo nazaj, ja, okay, bo nek signature check naredilo in bo ugotovilo, aha, ta aplikacija je bila pač predelana. Ne bom delal. Ne. Detekta za sam sebe, da je nekaj narobe. In če mi se hočemo hukati v aplikacijo, moramo nekaj tam dati, da sprejme naš huk. Ali pa vklopiti debugging mode, ali nekaj takega. To aplikacije lahko zaznajo. Ne. Bomo šli mimo tega. Signature checking, snoveno pa naprimer hook detection. Razne metode, ki introspektajo okoli aplikacije, ugotovijo, aha, nekdo se je povezal v mene, to je problem in za aplikacija sam pač shutdowna. Zdaj, tudi s hooki lahko bypassamo te hook detectione, tako da je pač en tak zabavn cat and mouse game, ampak tak da mogoče ne bomo šli.
Sam pač, da veste, da s temi metodami, ki jih imamo danes, lahko tudi potem še hook detection bypassamo in potem pač lahko ima še ene par nivojev hook detection bypassov, pa take. Rata kar zabavno. Orodja, vse to smo napisali na spletni strani, sicer malo površno. Če kdo hoče follow along danes, JADEX pa tisti ADB, celoten platform tools, tako smo zadnjič delali, Frido, se pravi, to je en Python package, pip install Frida. In to je to, kaj morabili. Pa emulator od zadnički, če kdo delal, ga imamo. Ampak sej, a danes kdo ful hoče follow along delati? Ok, bomo lahko šli malo hitreje skozi določene stvari. Vredi, imamo par različnih načinov. Prva stvar, ki jo lahko delamo, ko pač delamo dinamično analizo, je gledamo, kaj se dogaja v aplikaciji v smislu, kjere funkcije se kličejo in v kakem vrstnem redu in kje tečejo podatki. Ne. Pač večina programov sestavljena iz skupaj enih klicov funkcij in že če mi vidimo, ta funkcija kliče ono, kliče ono, kliče ono in potem dobimo ene lepe stack trace, že precej hitro vidimo, kaj se dogaja v aplikaciji. Vidimo, katere funkcije se kličejo odkot, vidimo, da od HTTP metode, oziroma HTTP metoda se kliče od ne vem, neke main metode in potem naslednja stvar, ki se kliče, je nek file system write, in pač, aha, ok, se pravi, nekaj je downloadalo in potem nekaj vtaknilo na disk. Precej logična zadeva, ne. To lahko naredimo z step-by-step debuggerom, če ste kaj razvijali v kakršnemkoli modernem razvojnem okolju, ste pač že to najverjetneje uporabili, stisneš breakpoint, se tam koda vstavi in sam klik, greš skozi. To je malo težje pri produkcijskih aplikacijah, ampak bomo pokazali en način, kako to lahko enablamo. Ne bomo se pa dosto kvarili s tem, ker to ni najboljši način, pa ponovadi ne dela. Ne. Call tracing je ta malo bolj butlast, ampak zanesljiv način, ki to vedno dela. Ne. Da se hukamo v aplikacijo in pač sam dumpamo vse klice funkcij ven text file in potem lahko pač iz tega ugotovimo, kaj se dogaja v aplikaciji. Zdaj, to je ogromno podatkov, ampak potem z nekim filtriranjem se lahko pač odločimo, ok, to so pa stvari, ki so v resnici zanimive. Ne. Naslednja stvar je jemanje nekih informacij ven iz aplikacije. Neke vrednosti iz neke spremenljivke hočemo dobiti ven. Zdaj, kako to naredimo spet isto kot prej, lahko se vstavimo nekje in pogledamo vrednost te spremenljivke z debuggerjem. Lahko nastavimo debuggerje kot watch, se pravi, rečemo vsakič, ko priješ na to vrstico, daj pa ven vrednost te spremenljivke. Ne. Kar lahko tudi naredimo je, vstavimo kodo v aplikacijo in potem ta koda za nas dela in nam pač ven meče te vrednosti. Ne. To je to, kar si bomo danes pogledali za Frido. Tisti, ki ste si mogoče malo vaše Android telefone modali, še posebej par let nazaj, poznate Exposed Framework. Ne. Exposed Framework je tak bolj native zadeva za Android, ki dela isto stvar, ko bomo danes Frido delali. Sam pač ono, Exposed je namenjen, da pač enkrat napišeš nek patch, ga inštaliraš in ga pač vedno imaš. Medtem ko Frido je bolj za take ad hoc stvari, da pač naredimo in pač nalaž zaženemo skozi Frido zadevo. Sicer se da tudi Frida patche zapakira, da bolj permanent zgledajo, ampak ni glih temu namenjena. Ne. In potem pač hočemo spreminjati, kak se aplikacija obnaša. A hočemo interceptati eno funkcijo in reči, ne, ti boš returnala nekaj drugega. Ne. Najbolj klasična. Pač odpremo aplikacijo, kaj reče? Is rooted. Zažene neko funkcijo. Ne. Zazna ok, naprava je rooted, kaj zdaj? Ja, system.exit1, pa ven gre. Ne. Ja, kaj pa, če se mi povežemo v funkcijo is rooted, pa sam preskočimo return false. Nimamo več root detection, ne. Se to bomo ravno danes mogli narediti, ker ti naši crack.me od OWASP pač imajo root detection noter. To spet, Frida ali pa Exposed. Danes bomo pač delali s Frido. Če pa kdaj si nekaj naredite, kaj vam je všeč za Frido, pa hočete to narediti bolj permanent, naprimer, da si modete kakve aplikacije, pa potem Exposed v resici je kar fajn zadeva. Sam tam morate pa javo znati. Tu je niti ne rabimo kaj dosti. Ne. Ok, vredi, bomo začeli kar z debuggeri. Zdaj, prvi problem, ne. Android ima en flag v Android manifestu, ki piše is debuggable. In če si pogledamo eno aplikacijo, bom jaz zdaj vzel tu, na primer, ta naš uncrackable level 1. Ne. Če odpremo njegov Android manifest, to se spomnite od zadnjič, kako smo ga razpakirali, ne, z APK toolom, vidimo, tu sem ga že spreminjal. Ne. No, ta Android debuggable bil false, oziroma kar bi se v praksi zgodilo, je pač ne bi ga bilo. Se pravi, je to dovolj povečano? Približno. Se pravi, ta application node pač ima kup nekih atributov in tu na koncu, kaj nam manjka, je debuggable. In če se mi hočemo povezati v aplikacijo, bomo rabili ta debuggable flag, drugače nam Android ne bo dovolil. Se pravi, kak imamo tu navodila, APK tool, ta noSRC nam sam pač pomeni, zakaj bi wasteli čas s tem, da dekompajlamo stvari, če pač jih ne rabimo. Ne. D za code, I guess, ne spomnim se točno, ali depack, unpack, pač v glavnem, razpakiramo zadevo. Mislim, da za decode pomeni, mu damo apk name, potem vtaknemo to tja, ko spada, in potem apk b, da sestavimo nazaj app. Ne. Se pravi, se lahko to probamo,
rečemo, bomo vzeli Travano kot sample. Travana je kar fajn sample za te zadeve. Rečemo apk tool, ok, bom jaz malo povečal to, da te videli, kaj delam. Mogoče to malo preveč. Apk tool, d, Travana. In bom to razpakiral. Zdaj, resource tabelo moramo unpackat. Ima še en flag, no resources, da pusti resource animiral, ampak zakaj moramo unpackat? Zadnjič smo pogledali, da Android manifest kot XML ni v resnici kot XML shranjen. Je shranjen v nekem čudnem Googlevem binarnem formatu. Tako da pač to moramo dekodirati, na žalost. Dekodiramo vse resource sicer, ampak vredi se je to. Recimo, da imamo hiter računalnik. Vredo, gremo iskat, ki je application. Ojoj. Ok, to pa res lega. Application. Evo, tu smo. Imamo ful nekih nastavitev in bomo dodali naš debuggable true. Okay? In zdaj gremo zadevo zapakirati nazaj. Apk tool b za build, pa mu rečemo Travana, to je pač mapa, v kjeri smo te fajle dali. In on bo naredil svoje. In nam bo dal v tej Travana mapi eno novo mapo. Mogoče jaz lahko pod polca kaj pod ta laptop, ker ne dobiva dovolj hlajenja in že čujem, kako vzletuje. Smiling smiley folder. Ta terminologija pri Androida je vedno zabavna. V tem času, ko on to razmišlja, pa bomo kar odprli v Jadexu. Zdaj, zakaj v Jadexu, oziroma Jadex GUI-ju? Jadex GUI ima vgrajen debugger. Ni najboljši debugger, v bistvu je precej za nič debugger, ampak je pa tam pa precej easy ga je uporabljati, pa demonstriralo bo pač, da stvar dela in potem bomo kar šli naprej, ker ne bomo preveč časa na tem porabili. Kje še imamo Android debugger, tak zelo dober, ne? Je Android Studio. Ena stvar, ki jo lahko naredimo, je v Jadexu tu gor, stisnemo ta gumb Save as Gradle Project, tu se zdaj ful nedobro vidi. Ne? Pač Save as Gradle Project, shranimo celotno dekompajlano kodo kot nov Gradle Project. Potem odpremo v Android Studio to, in uporabljamo od Android Studio debugger. Ful boljše dela. Kar je pomembno, da ne nas buildamo aplikacije, ampak jo pač attachamo, se pravi, mi se bomo attachali na running proces. Naj on tu lepo decompila, to bo še nekaj cajta trajalo, medtem se nam je aplikacija zbuildala. Pa gremo poiskati naš emulator. Prvo, kaj moram, mislim, da imam še odprej Travano gor inštalirano, tako da jo gremo vreč dol. Evo, imam, se mogoče pa nimam. Je ne vidim, no se, se bo pritoževalo, če nimam. Kje smo rekli, v dist travana, dist travana.apk, ok, adb install. Imamo problem, ne. No certificates, v Androidu mora biti vse podpisano. Zdaj lahko bi šli in generiramo cert, key store, signamo ovo, ono. Ampak glede na to, da pač ne delamo tega za produkcijo, da je to nek test, imamo tu eno zadevo, Uber APK Signer, to sem pač pogooglate, dobite en jar file, je ful uporabna zadeva. In vse, kaj naredimo, je Java jar, Uber APK Signer, minus A mu pove, kjer je APK je Travana. On bo zgeneriral ključe, on bo signal, on se ukvarja s vsemi temi Android specifikami, ker nas v bistvu ne briga, zdaj kak signamo, sam hočemo inštalirati app, ne, pač Android je tečen, ne pusti unsignanega appa inštalirati, tako da pač to naredimo, da nam pusti. In rečemo install Travana aligned debug signed. Ok, fajli so gori, to je sumljivo hitro končalo. In kaj se zdaj zgodi, če zaženemo Travano? Tu imam emuliran, ker mislim, da ARM 64 build, tako da bo zadeva precej štekala, zato tudi ne bomo kam daleč prišli z debuggerjem. Vidimo, ok, aplikacijo imamo inštalirano, to je vse super. No in kaj zdaj naredimo? Pogledamo, če nas Jadex že srečen, je. Imamo tu gore en gumbek, toti hrošček za debugger. Nam je že zaznalo, da je aplikacija tam, uglej, PID je že najdlo. Pa gremo aplikacijo ubit, da prijemo od začetka. Se pravi tole, pa mu rečemo kill, ko se naloži, oziroma ok, for stop. Evo, zdaj nimamo, ne. Rečemo ta naprava in launch app. On bo zdaj zagnal aplikacijo tu v emulatorju in piše waiting for debugger. Se pravi, zdaj čaka, da se Jadex poveže na njega. Ok, zdaj imamo tu process ID, gremo to dati pinat, dvojno kliknemo gor, starting debugger, ok, zdaj smo se povezali noter. Smo že v aplikaciji. Ne.
na kaj še on čaka? Ja, avtomatsko se debugger štarta na pauzi, tako da če stisnemo run, zdaj bo on pustil aplikacijo, da laufa. In aplikacija pač se bo zdaj počasi postavila gor. Zdaj, zakaj ni fajn delati s temi debuggeri? Ja, vsako stvar, ki jo naredi, v bistvu on pošilja na računalnik ne, in sprašuje računalnik, aha, ok, a moram tu se vstaviti, a si ziher? Vsako stvar, vsako funkcijo. Ne čisto vsako, pač odvisno, kjere flage pa kjere watchere imamo nastavljene, ampak recimo tu, ko imamo par breakpointov, ne, ja, računalnik sporoči temu debuggerju, da se mora vstaviti na določeni poziciji. In kar dela je pač na telefonu skozi, on preverja, če je že tam, če je že tam. In to ful upočasni, pač če imamo debugger v aplikaciji, nam ful upočasni runtime, tako da pač moramo malo počakati. Ne. Spet se je vstavil, ker se po defaultu vstavi, ko se aplikacija naloži, smo mu rekli play, evo, zdaj smo v aplikaciji. Ampak kam bi se mi postavili? Ne? Zdaj, tu noče pogledamo, gremo skrit zadevo, ta standardn naš pogled v JADEX-u, ne? Kar je prvi problem, za kar ni fajn JADEX v primerjavi z Android Studio-om. Ne? Mi se lahko hukamo samo na smali vrstice, ne na code vrstice. Valjda, ker pač dekompilacija ni ena na ena proces, tako da se ne moramo pač hukati na te vrstice. Isti problem bi tudi imeli v Android Studio, no, ampak tam vsaj približno nekako shandla zareve, da se lahko hukamo na metode, ne moramo se pa točno na vrstice. Ne. Tako da bomo dost več to našo smali kodo gledali, ki je bolj nadležna. Pa kam bi se mi hukali? Rečemo, da se bomo hukali tu na nekaj čisto simple. Rečemo on map ready. Evo, ko se zemljevid naloži, imamo ta on map ready eno metodo in rečemo, kam se bomo hukali, kaj imamo tu kliče parent metodo, se pravi, predno on pokliče Google Maps gor, ne, z supercallom, se to lahko pogledamo, v bistvu tu je on map ready, vidimo, kaj je prva stvar, ki on naredi, supercall naredi na svoj parent function, method, hukamo se sem in gremo v emulator in zdaj pač, ok, smo že mimo, ne, tako da gremo restartati zadevo. Ubijemo app, launch app in bo spet to trajalo. Se povežemo. No. Play. Če imate dobre računalnik, gre hitreje. Tudi to je razlog, zakaj pač. Bomo samo demonstrirali debugger in ga ne bomo kasneje uporabili. Damo še enkrat play, ki vedno se dvakrat stavi, ne, enkrat preden se aplikacija zažene, enkrat, ko pride v, se ne vem na ki, mislim, na on startu, ali neko to standardno Android zadevo, mislim, da huka. Evo, zdaj pa smo se nekaj vstavili, ne, kje smo se vstavili? Ne, gremo skriti to okno. Vstavili smo se, ne vem, kako se tu vidi, v on map ready. Ne. Ok, gremo malo povečati, kaj vse vidimo pod, na primer, this, je referenca naš parent class in vidimo pač, katere spremenljivke imamo na voljo. Ne. Vse to, če pogledamo tu v kodi, mi smo v bistvu del tega main activity klasa in bomo tu gori videli ta map, filter, vse te zadeve. Ne, pač. To so spremenljivke v tem klasu. In zato imamo tiste standardne zadeve na voljo. Ne. Se, če gremo tu na smali, bomo točno videli, kje smo. Lahko rečemo, stopi naprej. In bo stopilo naprej za pač eno vrstico, kao, ne, za eno operacijo v javi. In nam kaže, kje se pomikamo, ok, ono smo že poklicali, kaj še moramo narediti, setup cluster, nekaj, get, pick, hide, kar koli. Ne. Zdaj tu noter že vidimo lokalne spremenljivke. Ne, vidimo, da ta, ok, p0 je parameter, ne, ampak v3, ki je prej bil undefined, se pravi, se še pač ni nič zgodilo s to spremenljivko, zdaj že ima neko vrednost. Tu noter bi mi že lahko prebrali vrednost spremenljivke. Ne. Zdaj v malo bolj noble debuggerju, pa se to tudi lahko, stisnemo set value. Mi lahko v bistvu nastavimo to spremenljivko, damo neke svoje stvari noter. Ne. Ne vem za točno, kaj ta spremenljivka dela, ampak se gremo probati, kaj se zgodi, če noter napišem, ne vem, 12. Bomo videli, all failed, is not appropriate for the type of function used. No, pač ima probleme. Ne. Tako da ne gre vse. Ne. Ok, stisnemo idi in bo šlo naprej. In pač prej, ko slej se bo zdaj ta aplikacija začela spet odzivati. Ne. In na tak način lahko pač step by step gremo skozi kodo, ki jo aplikacija dela in jemljamo ven podatke in jih takemo noter. In če imamo malo bolj proper debugger, potem lahko rečemo še watch,
pa rečemo, pač, vsakič mi printaj to spremenljivko, ali pa včasih mi printaj to spremenljivko, če ni nul, ali pa nekaj takega. Ne. Marsikaj lahko z debugerom delamo. To je v bistvu isti debuger, kot to, kar ste navajeni v vaših standardnih programskih okoljih. To je to, kar se bomo z debugerom ukvarjali. Pa boste videli, zakaj zelo hitro, kaj če jaz probam isto zadevo, pa to sem že prej, prej mislim, da probal. Ok, zdaj prvo je ta emulator zmrznil, tako da gremo ubiti aplikacijo. Recimo, da jaz uninstalam ta naš, ne Google, fuj, kje je uncrackable, jaz se kdo zapomnil, kjer je, kjer je. Jaz jih po ikonah, ne, ne. Uncrackable level 2 bomo pustili, uncrackable level 1, recimo. Recimo, da ga dol vržemo. Ne. In zdaj, če jaz to nekje potegnem, že odprej, ne, tri, kje imam to? Uncrackable level 2, ali level 1, ne, level 1 smo rekli, ne. Samo da najdem, v kjeri mapi sem jaz te stvari predelal, pa bomo takoj... gremo, ok, bomo šli še enkrat, whatever. Se pravi, ven, apk tool d uncrackable 1, bomo spet malo čakali. Ta aplikacija je dost manjša, ne. Gremo sem noter v Android Manifest, mu rečemo, a imam jaz to v historijo. Ne smem preveč scrollati po historijo, da ne imam z kakega password managera, kaj noter imam. Evo, Android debuggable, true, in gremo zapakirati. Pa še ta naš signer, se pravi uncrackable level 1, dist. Ok. Minus. Ok. Kaj se torej zgodi, če zaženemo eno tako hinavsko aplikacijo? App is debuggable, this is unacceptable. The app is now going to exit. And it exits. Se pravi, to je problem, ne? Debugger je full simple zaznati. In edini način, da pač to preprečimo, ali se hukamo globoko v Android, da Android aplikaciji laže, pač, ali je debuggable ali ne, kar je precej nadležno, ali pa uporabimo nekaj drugega za hukanje in pač potem se ukvarjamo z nekimi debuggeri, ki ugotovimo, da v bistvu obstajajo boljše stvari. Ne? In to je to, kaj bomo zdaj naredili. Se pravi, gremo mi to aplikacijo dol vreč, pa mi je zdaj kar originalno nazaj gor. Uninstall. A, je zdaj srečno. Ni. Kaj imamo pa zdaj problem? Root detected, this is unacceptable. Kaj tu naredimo? Je zdaj par stvari je. Prvo, lahko pač ne imamo rootan telefon. Pa boste videli, zakaj imamo rootan telefon. Zaradi Fride. Ampak, kaj bomo naredili? Se bomo hukali v aplikacijo, bomo bypassali ta root check, da potem lahko dali hukamo v aplikacijo in potem bomo pa pač naredili tisto, kar smo že zadnjič, bomo vkradli van gesla. Ne? Pa gremo nazaj na slide, bom spet malo nakladal. Torej, Frida. Kaj je Frida? Frida je, če preberemo spletno stran, Dynamic Instrumentation Toolkit. Kaj to pomeni? Sam pač, da je ena orodje, ki je namenjeno temu, da se povežemo v aplikacije in pač vsega vragano delamo. Kaj je fajn pri Fridi? Uporablja JavaScript. Zakaj je to fajn? Ok, odvisno, koga vprašate. Ne? Fajn je zato, ker ne rabimo nič compilet, kar pomeni, da lahko pač live reloadamo zadevo. Zdaj, zakaj nekaj drugega kot JavaScript? Who knows, ampak JavaScript je tak precej approachable jezik. Pa recimo, da če delamo dosti javo, tudi pač nam ne na tok, ta context switch spremeni, ki je še vedno dovolj podobni javi, ne, I guess. Zakaj je pač, zakaj sploh je JavaScript? Kaj JavaScript to dela, ne? Frida deluje na en tak zanimiv način, za razliko od Exposed, ki pač dela vse v javi in ti omogoča, da rečeš, ne vem, ko se pokliče ta funkcija, preden se pokliče, pokliče nekaj mojo funkcijo. In potem tam noter nekaj naredi in potem vrnem return value, ki override return value ta prave funkcije in se vse to v javi dogaja in ono pač live popeča to skoraj da pač pomnilniku. Ne? Kar nam Frida omogoča, je da te stvari napišemo na računalniku v JavaScriptu in potem naloadamo ta JavaScript na telefon in injecta JavaScript runtime v aplikacijo in v bistvu v JavaScriptu hukamo v javo.
to pomeni, da ne rabimo recompilat, tako zahtpozom, ne rabimo nekih modulov reloadat skozi compile, upload, pa na novo zagnati aplikacijo, pa te stvari. Ma tudi en remote procedure call, free RPC sistem, ki omogoča, da pač neke funkcije ekspozamo v tem JavaScriptu in potem jih z računalnika kličemo. Kar se tiče zabavnih stvari, ki jih lahko s tem delate, ne pol vprašajte gori, ko bomo na pijači pa keksih, ker smo pred kratkim na Freeo nekaj zabavnega naredili s tem, pa mogoče ni tak za YouTube. Ampak glavnem lahko pač se hukamo nekaj in kličemo funkcije, ki so v Javi, tako da pač en mali tak stub interface napišemo v JavaScriptu. Ne. In pač tretja stvar, zakaj pa ne vem, uporabljamo enega takega debugger principa, ker ne rabimo skos na računalnik. Vsakič, ko debugger pač se vstavi, pošle svoj stack trace in svoj, v bistvu, ne celotni heap, ampak nek outline heapa na računalnik in potem računalnik reče, ok, zdaj boš pa spremenil to spremenljivko, pa printali bomo to spremenljivko, ok, zdaj pa lahko greš naprej. In to pač full časa vzame in aplikacija pač bo zelo štekala, ne bo praktično uporabna. Tako smo videli prej, pač vse je bilo zelo počasi. Medtem, ko če zdaj to kodo napišemo, pošljamo na telefon, vse se to tam dogaja. In računalnik v bistvu nič ne dela, razen sprejema neke podatke, tu bomo videli eni dost konsol logov, sem pač printali v konzolo. Prek RPC-ja pa lahko tudi bolj zanimive stvari delamo. Ne. Zdaj, prvo, ki dobimo Frido, ne? To je malo odvisno od računalnika, oziroma od operacijskega sistema. Imamo pač ta Frida/Frida na GitHubu repozitori in jo inštaliramo, kak pač predlaga. Zdaj, najbolj simple je samo pač pip install Frida tools pa pip install Frida. V bistvu Frida tools samo rabimo Frida je, če hočemo potem Python knjižnico uporabljati, pa ta remote procedure call, da lahko Python kodla na računalniku kliče, Java funkcije na telefonu, pa pač obratno, pa neki podatki tečejo, ne, če delamo kaj bolj naprednega. Ampak za začetek bomo vzeli ta Frida tools, jaz ga že imam. Zdaj, na Windowsih je to pač malo drugače, ker pač Windowsi so Windowsi. Tu ga lahko pip instalate v Archu, pa mislim, da so package-i. Tako da, bomo šli za Frido zagnati eno skripto. Zdaj, najlažji način, kaj gremo skozi Frido, je za par primerov, da dobite prvo feeling, kaj sploh Frida dela. Ne. Tu imam za en tak template in bomo šli skozi osnov Fride, potem bomo šli naloadati Frido na naš emulator in potem bomo pač sprobali te stvari. Ne. Se mislim, da imam celo v slajdih to zadevo. Ja, se pravi, kak zadeva zgleda? Na začetku bomo dali eno tako stvar, ki jo pač sam tam sedela pa čakala, da se Java naloada. Zakaj to ne? Frida ni narejena sam za Java. Frida se lahko huka v native funkcije. In pač dokler se Java runtime ne postavi, oziroma dokler ta aplikacija svojih zadev v Javi ne naštela, pač ne moramo z Java delati. Tako da bomo na začetku dali en ta while, ki sam pač sedi tam in čaka, da pač je Java available. To je čist simple, to si pač sam copy-pastate vsakič in ne rabite preveč o tem razmišljati. Potem imamo pa na voljo funkcijo java.perform, ki pomeni, da bomo pa vzeli ta blok JavaScripta in ga bomo vrgli v Java kontekst. Ne? Se pravi, bomo rekli, Java engine zaženi ta JavaScript. Pač malo čudno je. Ne? Uporablja to v bistvu v ozadju en JavaScript engine, mislim, da se mu reče Duck.js, ali ja, Duck.js, neka taka fora, ki ga v bistvu injekta v aplikacijo in dela v enakem namespaceu kot aplikacija. Se pravi, mi lahko dostopamo do vseh spremenljivk, vseh klasov, vseh stvari, do kjer ima aplikacija. Ne? Potem moramo iz Jave dobiti handle na stvari v javanskem svetu. To je na primer ta naš java.use. To sam pomeni, mi bomo vzeli Android app activity, se pravi ta activity class, in zdaj imamo handle do njega v JavaScriptu in lahko z njim delamo, kot da smo v Javi. In lahko delamo stvari, kot so overloadamo funkcije in potem rečemo na primer, ok, takrat, ko se to zažene, naredi nekaj drugega. Ne? In potem pač pokličemo originalno funkcijo, return. Tak, sej bomo videli pol kakaj praktične primere. Ne? Ampak kak prijemo do tega? Zdaj, da Frido zaženemo, kjer je slajde to, malo v napačnem vrstnem redu jih imam, da Frido zaženemo, oziroma da Frido spravimo v našo aplikacijo, imamo nekak tri glavne načine. Mi bomo danes delali s ta tretjim, ampak gremo pač si pogledati, kaj vse so naše opcije. Prva je Frida Gadget. Kaj je Frida Gadget? Frida Gadget je zadeva, ki jo pač vzamemo in jo vtaknemo v aplikacijo. In celotno Frida Runtime, RPC, vse te zadeve, vtaknemo v aplikacijo, da ko se žene aplikacijo, se žene tudi to. Kar je prednost tega, je da pač ne rabimo rutane naprave, ker vsaka aplikacija je v svojem sandboxu in če mi zdaj to vtaknemo v aplikacijo, je že v aplikaciji notrne. Medtem, ko če ni v aplikaciji in hočemo od zunaj not spraviti, pa pač ena aplikacija na Androidu ne more posegati v pomnilnik, v storage, v karkoli druge aplikacije. Zato rabimo root, da pač gremo preko Android Security-a in spravimo Frido v aplikacijo notre.
Zakaj ni fajn root? Ja, nekatera aplikacija ima zelo dober root detection. Samo aplikacije, ki ima zelo dober root detection, ponovadi imajo tudi zelo dober hook detection in take zadeve, tako da mogoče to res ni dober approach. Drug razlog je mogoče, da to delate na fizični napravi. Nekatere stvari, kot so kakšni GPS senzori, fizični senzori ali pa ne vem, če imate neko zadevo, ki dela z nekim hardverom, ne? Pač potem to težko naredimo v emulatorju. Se pravi, takrat je tudi mogoče fajn, ne bote zdaj svojega telefona, ki ga daily drivate, rutali, mislim, lahko ga, sej, moj telefon je rutan, pa približno gre, samo vsake 3 mesece aplikacija od banke crkne, pa je treba nove Frida Hooke pisati. Tako da ne priporočam. Ampak imamo nekak 2 opcije, kako to v aplikacijo spraviti in potem bo aplikacija laufala pač normalno. In ta Frida ne bo mogla dostopati v druge aplikacije, bo samo limitirana na to, v bistvu je kao bolj secure način, ne? Je pa bolj nadležen. Prva opcija je vzamemo libfrida gadget, to je en SO file, en binary, in poiščemo en native lib v tej aplikaciji, ki jo ciljamo. Ne? Zdaj, kako najdemo te native libe? Jaz smo rekli, gremo pod resources, ne resources, a ta nima nobenega native, gremo v dvojko. Pod lib, tu je lib, in pač našo arhitekturo in vidimo ta libfu. Ne? Zdaj, a se kdo na pamet spomni, kak dati seznam dependencijev za SO file? Ali je ld, je to to, ldd. Kak je? Je ldd, ne? Nekega mantra. Invalid elf header. Ne spomnim se točno zadeve, v glavnem obstaja ena komanda, ki nam pač zdampa dependencije, ne? Katere zadeve rabi NSO file, da se nalovda. In bom kar v bistvu deferal na tak len način na en članek, ki ga je nekdo drug napisal, ker danes ne bomo se pač fokusirali na to, če bi meni ratalo to zadevo copy-pastati, ki nam razloži, kako to naredimo. Sam pokazal, če koga to zanima, pa hoče pač narediti na ta način, sem preberte ta članek, ker je pač v nulo je napisan. In najdemo, ki je tu, eno knjižnico za Python, leaf, ki v bistvu te elf file modificira in rečemo, ok, bomo naložili ta naš SO file in potem bomo dodali en library, ki je ta libfrida gadget in ga bomo zapisali nazaj v file. Se pravi, smo v bistvu odpakirali file, oziroma odprli file, mu dodali en dependency, ne na bistvu file damo fizično noter, samo pač eno vrstico dodamo, ki reče, jaz imam še ta dependency, zapremo. Kaj pol naredimo? Ja, ta Frida gadget.so file damo sem noter, zraven njega, v lib mapo in tako smo prej. apk tool build, apk oziroma uber signer sign, naložimo gor in zdaj, ko se bo aplikacija zagnala, bo pač avtomatsko potegnilo Frida not. Ja? Bi verjetno lahko tudi s patch elfom dodal ta dependency. S čem? Patch elf. Najverjetneje, ja. To je... Jaz sej patch elf vem, da smo nevno CTF uporabljali, ja, ista stvar v bistvu. Tako da pač poželi, se ne vem, a imam tu gori, ja, ziher je nekje, pač dependency, evo, add needed, to, mu dodamo add needed in to, potem mu noter da ta marker, da naloži še Frido, ne. Reč. LD preloada nijemo kam zadat, pač preload bi mogla aplikacija narediti, oziroma bi mogel v bistvu zygote na Androidu narediti. Nimamo pač kje tega zagnati, razen če smo že v sistemu, ampak če smo že v sistemu kot root, pa lahko direktno Frido naloadamo. Tako da ni nekega smisla. Je pa podobna fora v bistvu. Mi sam vtaknemo ta SO file noter. To je pač najlažji način, da naredimo na Androidu. Tako da ja, to je to. Druga opcija, ki imam slajde, je pa, če aplikacija sploh nobenih SO file-ov nima, se pravi, če imamo aplikacijo, ki ima samo Java kodo, nima nobene native knjižnice, nimamo zdaj kam tega dependencija zadati. No, kaj pa pol naredimo, je pa gremo v kodo, se pravi, kje imamo tu uncrackable, ne, to je tudi level 1, kje imamo kak naš level 2. Tu smali, pa gremo pod sem, pa main activity in nekje imamo tu system load library. Ne. Se pravi, kaj naredimo, je gremo v našo smali kodo in nekje bomo vtaknili nekaj v tem stilu. Invoke static load library, pa predtem moramo pušati na stack, vidimo tu, vse točno tako, kot tu piše foo, kaj bomo napisali, je samo Frida gadget, pač tisti lib doda Android sam, ne, ko damo load library, pa mu damo foo, to pomeni, da bomo dodali lib foo,
ne vem, zakaj so pač so se tako odločili. Se pravi, nalodamo na stack and string in potem pač to damo invoke static, se pravi, da statično metodo pokliče Java runtime z parametrom, ki je v bistvu iz stacka vzet ta naš Frida gadget. Ne. Tu mu damo pač parametre. In potem pač to nazaj smaljamo, v bistvu to, tisti build, APK tool build je dovolj, in zapakiramo in pač na ta isti način noter naložimo. Ta navodila so pa tudi tu. Evo, tu kaže točno to. Const string, dodamo Frida gadget, pa potem invoke static, ista zadeva. APKB, pa Uber signer, pa zinštaliramo. In tak spravimo Frido v našo aplikacijo. Mi se bomo tega lotili malo drugače. Zbraj, mi bomo uporabili ta simple, ampak root required način, to je Frida server. Frida server je ena aplikacija, ki zaženemo na telefonu ali pa na emulatoru, v tem primeru kot root, in se lahko huka v kjerokoli aplikacijo na sistemu. Zdaj, kje to dobimo, tako vse ostale te Frida zadeve, se je tudi Frida gadget, v bistvu dobimo tam, Frida slash Frida na GitHubu, releases. In potem imamo res eno milijardo teh releasov. A bo moj internet slučajno delal? Ok, mogoče ima internet malo probleme. V glavnem, najdemo en kup teh releasov in en izmed teh releasov, ki imajo pač za vsako arhitekturo to buildano. Ne. Bomo imeli take file, ki jih imam. Frida gadget pa Frida server. Mora biti prava arhitektura. Se pravi x86-64, zdaj ta moj emulator, ki ga zdaj laufam, je samo x86, ne 64, tako da pač rabimo x86 verzijo, downloadamo to, Frida server, in potem moramo to spraviti na telefon, navodila, mislim, vam nekaj tu napisana, se pravi, ja, vzamemo aplikacijo, oziroma vzamemo ta file, ga moramo pushati, ne, se pravi, adb, push, moram v 3 test, adb push, Frida server, bom zdaj pušal to 64-bitno, ker se GitHub glih ne odziva, pa se, jo imam že na emulatoru, tako da vseeno. In kam damo v SD card, ker to je edin, kam pač imamo dostop, kot ADB, ne. In se pošle gor. Zdaj pa moramo to nekam spraviti, ki je executable, ne, ker to imamo problem, če gremo na ADB shell in postanemo super user za komando su, zdaj to bo hangalo, ne, kar pomeni, da moramo iti v naš emulator, pa mu reči, ok, mi res dovolimo, da smo super user, tako pač Magis deluje. Drugač, ko to dozdelate, sam vklopite si tam, ko je pisalo 10 minut, sam date pač forever in potem pač imate forever granted su. Ne tega delati na produkcijskih napravah, ne, valjda, ampak na enem takem emulatorško pa lahko. Ne. In zdaj smo super user, vemo, da smo root, lahko delamo čudne root stvari in gremo v SD card in vidimo, da imamo ta naš Frida server, ne, pa vidimo, da imamo že od zadnjič onga mojega, ki sem ga naložil, ampak če jaz probam zdaj zagnati, can't execute, ok. Vemo, kaj na Linuxu narediti, če rečemo can't execute, ja, dodamo execute bit, ne. A ga lahko zdaj zaženemo? Can't execute. Zakaj ne? Ja, če pogledamo naše mounte, SD card, ne, clear. Vidimo tu nekje, pa ne vem, če bo zdaj tu, ampak je mogoče pod emulated, bo pisalo no exec. Se pravi, SD kartica je mountana z no exec flagom, kar pomeni, da nam pač Linux kernel ne bo pustil fileo narediti executable tam gor. To je pač security feature. Ampak mi smo root, se pravi, mi lahko pišemo tudi kam drugam, ne. Kam drugam bi pa pisali, ja, Android ima en zelo fajn plat za te zadeve, res pač prav perfektno za nas. Slash data local temp, oziroma tmp. Ta mapa, če pogledamo permissione, ja, lastnik mape, ok, tu je zdaj sicer shell, ampak pač root je na produkcijskih napravah, pa se tudi shell, v bistvu, ne moramo jim priti sem noter, ne, ne moramo kot navadni user pisati. In kar naredimo, ja, premaknemo iz SD card, ta Frida server, x86, v sem noter. Ok, zdaj pa tu noter, mu pa lahko damo chmod plus x, ok, tega 64-bitnega lahko vam vržem. Pogledamo zdaj, zdaj pa ima exec bit, kar pomeni, da ga zaženemo. Frida server in se nič ni zgodilo, ampak tudi konzole nimamo, ne, se pravi, aplikacija laufa.
Nobenega outputa ne bomo z nje dobili, lahko mu damo verbose flag, da dobimo neki output, ampak to ni nič zanimivega. Pa si imamo omisljeno zavihek in bomo probali nekaj zagnati. Zdaj, kako zaženemo zadeve v Frida, imamo ta naš Frida programček in ima neke flage. Minus U pomeni uporabi USB device, kaj je je lahko tudi remote, ne? Se pravi, lahko se povežemo na remote Frido na neki drugi napravi. Tu je načeloma tudi remote, ne? Za Android je malo čudno. Mi lahko uporabljamo Frido prek ADB-ja, ampak ADB je tudi lahko remote. Se pravi, lahko imamo Frida over ADB over TCP, lahko imamo Frida over TCP direktno. Ne? Lahko imamo Frida over ADB over USB. Ne? Oziroma tu uporabljamo preko loopback interfejsa, ki imamo emulator. Ampak, če bi hteli remote server, potem bi mogli pač konfigurirati nek flag, tam, ko smo Frido server zagnali, pa mu tudi neke keye nastaviti, oziroma tokene, da pač ne nazaj postimo code executiona na pač system levelu, ker tako odprtega na TCP socketu, mogoče ne je bila dobra ideja. Ne. Se pravi, ok, to je ta U, ne? F pomeni, da bomo zagnali eno aplikacijo, mu povemo, kjero aplikacijo, oziroma F mislim, da je, da se zažene takoj, drugač bo pač čakala aplikacija, dok rečemo, ok, zdaj pa laufaj, ne. Ampak glavno ta minus UF, si pač to se zapomnite, to ni neke umetnosti. Povemo, kjer je package bomo zagnali, potem pa minus L pomeni, naloadamo eno skripto in potem mu damo to skripto. Make sense? Gremo probati. Kje je zdaj moja ta prava konzola? Ok. Torej, prvo moramo ugotoviti naš package name, ki ga bomo najdli, ja, pa gremo kar prek ADB-ja, ADB, shell, pa bomo zagnali eno komando, pm list packages, ali list package, eno od tega, list packages, ne. Pa gremo malo še pofiltrirati, ker je uncrackable, vemo, da je tu grep. Evo ga imamo, package, OSMZGT, uncrackable 2. Bomo začeli z uncrackable 1. Ok, skopiramo naš uncrackable 1. In zdaj tako smo rekli, Frida, uf, to, l, zdaj pa kjero skripto bomo naloadali, ne. Gremo si pogledati, kak jaz to font size povečam? Increase font size. Se vidi? Ja, bo dovolj veliko. Okay. Zdaj bomo začeli z enim takim basic templateom. Gremo prvo skozi, da vidite, kaj pomeni, pa bomo potem zagnali pa videli, kak se obnaša. Ne? To smo že na začetku rekli, nek wait, ok, naj on čaka. To nas ne zanima, to sam pač res date noter, ker če se Frida prehitro zažene, pa proba neke stvari z javo delati, prednje java čist pripravljena na to, da pač delamo neke stvari z njo, bo pač ali se sesulo, ali sam pač reklo, ups, ne dela. Ne. Potem imamo java perform, to pomeni, da bomo pač pesali eno funkcijo, zase po moje približno poznate JavaScript, ne rajem vid specifike, da pač to funkcijo bomo zagnali v java kontekstu, pa bomo kar en console.log dali noter, da rečemo, ok, zdaj smo to noter. Potem bomo dobili handle na en class in bomo vzeli eno funkcijo, to o tem malo kasneje, in se bomo hukali na to funkcijo in pač delali vsega vraga. In na koncu, kaj bomo naredili, je en toast bomo naredili. Če vete, kaj je toast, to je on pop-up, ko od spodaj gor skoči. Samo da zdaj več ne na od spodaj gor skoči, tako da se mu za brez veze reče toast, ampak v starih verzijah je od spodaj gor skočil. Gremo sam zagnati to skripto, pogledati, kaj se zgodi. Se pravi, to je Frida template. Pa bomo naš emulator, ker oddali sem. Tak. In zaženemo. Vidite, kaj je tu doli? Hello, Frida. Se pravi, zagnali smo našo kodo v kontekstu Java. Kaj se je zgodilo? Ja, waiting for Java, ok. Potem called perform. Se pravi, do tja smo prišli. On create called. Se pravi, to se je zgodilo. In potem smo pač naredili vsega vraga in naredili toast. Zdaj, kako smo to naredili? Gremo si pogledati ta del še prvo. Java.schedule on main thread. Toast je stvar, ki jo moramo v Javi, oziroma, to je bolj Android zadeva v bistvu, zagnati na tistem threadu, ki laufa celotni UI. Drugač dobimo en concurrency exception in pač nam se suje aplikacija. To je pač Android specifika. Vsakeč, ko delate nekaj z user interfejsom, morate dati ta schedule on main thread. Oziroma skoraj vsakič. Let's say, za zihar date vsakič. Ne. Ker to valjda lafa v drugem threadu. Ta cela Frida JavaScript engine v enem background threadu v tej aplikaciji lafa. In pač mi moramo skočiti v glavni kontekst takrat, ko ga rabimo. Ne. Potem bomo našli class. Java.use v bistvu pomeni, da iz class loadera dobi ven handle na ta class.
Zato je dobesedno na class, ne na eno instanco klasa, ampak pač na ta class, da ga lahko potem instantiatamo, naredimo nove instance. Ne. Ja, kaj je naslednje? Mi pač hočemo en toast odpreti. Za ta toast bomo rabili en string, da vemo, kaj napisati. Ampak string v JavaScript svetu pa string v Java svetu sta dve različne stvari. Ne. Ker JavaScript pač ima te svoje stringe, dela z njimi karkoli. V Javi je string objekt, se pravi, moramo en string objekt kreirati. In to naredimo tu. Se pravi, spet dobimo handle na Java string class, to bi lahko tudi v bistvu naredili tak, da imamo še en const string je tole. Se pravi, dobimo še handle na string class in potem bomo poklicali konstruktor. Zdaj ne moramo oni new pa nekaj, tako bi v Javi delali, pač to sintakso se treba malo navaditi. Drugač dokumentacija za Frido je precej za nič. Nažalost, ampak večino stvari, oziroma praktično vsa uradna dokumentacija, vse, kar obstaja, je to. Se pravi, tak en page, vso srečo. Tak da, mogoče pač zato sem jaz dal te sample, te najbolj pogoste stvari v Javi, pa to mimo gre, to ni sam za Javo, to je tudi za native, pa za vse živo. Ne. Tak da, realistično pač Java dokumentacije, oziroma Frida plus Java dokumentacije je tak, niti to ni, ki je. Nismo še sploh tam. Java pika. Evo, tu. To je vsa dokumentacija za Javo, ki jo imamo. In evo, tu se konča. Tako da pač mogoče dobro preberite ta del, ne, vsako črko, ampak si pač najboljše zapomni te stvari. Se pravi, instantiatamo class, damo mu noter Hello Frida. Zdaj, kako lahko mi to damo tja noter? Ne? Na boundary layeru med JS-om pa Javo se to spremeni v en char array in pač string new lahko kreiramo iz char array-a. Se pravi, bomo pač nov string objekt naredili, mu dali ta char array noter, dobimo kot spremljivko str. Tu je v bistvu to, kar sem prej rekel. Ne. Mi se delamo, kot da smo v Javi, čeprav v resnici smo v JavaScriptu. In potem, čisto normalno, toast ima eno statično metodo, make text, se to lahko čisto lepo vidimo, Android toast, če gremo na dokumentacijo. A, prej smo ugotovili, da mi internet nade. Zdaj pa dela. Super. Ne sicer ful hitro, ampak ok. Smo na Frio after all, tako da internet ne mora biti hitro. Se bo naložil enkrat. Ok, ne bomo brali dokumentacije. Še dobro, da ni live stream, ne? S takim internetom, ko ga imamo danes. Mi boste mogli verjeti, da obstaja pika make text statična metoda, oziroma je metoda, če je statična. Filozofska stvar. Zdaj pa kaj je to, ne? Če ste bili pozorni, smo mi zašli iz enega threada v drugega. Kar pomeni, da nimamo več dostopa do teh spremenljiv, ki so tu. Ker smo čist v novem kontekstu. In zdaj, en način, kako spravimo eno spremenljivko, oziroma en, ni v bistvu spremenljivka, je pač eno vrednost, en objekt iz pač enega konteksta v drugega, ne, je, da jo shranimo nekam globalno. Je dost načinov za to, kar jaz najraje delam, ker pač je to JavaScript in lahko take gluposti delamo, naredim samo eno konstanto g in je en objekt. In ta objekt bo v bistvu enak objekt, pointer na isti objekt od vse posod, in lahko vsem noter vtikamo, karkoli hočemo, ne rabimo pač naredih novih top level spremenljivk za vsako stvar, ne. In v ta G smo mi dali naš activity. Ne? Se smo videli, activity on create smo overridali, se pravi v activity on create funkciji, to od zadnjič se še po moje spomnite, ki smo videli ono, on create, to je ta prva stvar, ki se zažene v Android aplikaciji, oziroma v Android screenu. Ne? Znotraj te funkcije, this pač kaže na class activity. Sicer tu ni activity, to je pač od appa overridan activity, ampak je vseeno. In samo referenco na ta activity, smo shranili v g.activity. In tam noter zdaj sedi. Ampak, če bi mi sam to dali, potem prijemo ven z tega konteksta, aplikacija gre neke svoje stvari delati in kaj Java naredi? Ja, noben več ne uporablja tega activity, oziroma te instance activity-a, bomo to garbage collectali. Zato, kaj activity-a ne bo garbage collectalo. Ne? Ampak, kako drugo stvar bi pa lahko. Tak da zato bomo dali java.retain. To sam pomeni, da bo on Java runtime rekel, ne, daj pač pusti mi to, jaz imam tu še eno referenco. Java, ne vem, ali dela reference counting, ali kaj, mislim, da nekaj v stilu reference countinga dela, celo reference tracking, pač ve točno, kje so kjere reference, in pač GC ne bo požr te vrednosti, ker smo mi nekaj shranili. Shranimo to v g.activity. Potem pa ven iz tega g-ja to potegnemo na drugem threadu. Se pravi, smo v bistvu tak nekak prešvercali to spremenljivko na drug thread, brez da bi zdaj prek tega boundarya mogli nekak spraviti za closure v JavaScriptu, pa to, ker to tega Frida ne nače slepo handla. Ne. Pa v vsakem primeru je mogli en retain dati, drugače bo nam lahko garbage collector požrto.
Kaj še je fajn prednost tega, da smo to tak naredili? Ja, ta naš G objekt je na voljo v Frida Replu. Frida ima Repl, kaj že Repl pomeni. Read, execute, nekaj, kak? To. Se pravi, bo pač prebralo to, kaj rečemo, ko en šel in zagnalo in nam dalo rezultat. Ne. Se pravi, mi lahko to notrke pišemo. Rečemo G. Ok, en objekt. G.activity. Imamo activity, vrejamo dalje. A je to. Se pravi, A je ta naš activity. Kaj lahko z njim naredimo? Ne vem. A.get class. Dobimo instanco klasa, zdaj, ker smo že pač toliko high, v bistvu ni več višje hierarhije. Ne. Lahko damo pika get, ne vem, get application, ki imamo application context, ne, ali pa get application, na primer. Dobimo instance aplikacije, pika get, kaj lahko, get package, ani? Ja, package name, get package name. Smo dobili package name. Mi lahko interaktamo za to našo aplikacijo med tem, ko laufa. Lahko delamo pač grozne stvari. Ne. Ampak, recimo, to je fajn za testiranje, mogoče pač ni toliko uporabno v praksi, ampak fajn je za testiranje, neko stvar sprobamo in potem jo napišemo v kodo in reloadamo. Ne. Glavnem, tu smo potem poklicali to metodo, šel zagnali na toastu in to je to. In pač smo zagnali tisti toast. Ne. Zdaj, še mogoče specifike tega ne bomo, bom omenil, kaj je ta overload minuto kasneje, ne. Pa se gremo lotiti kar te naše aplikacije. Zdaj, kaj pravite na to, da naredimo eno kratko pauzo, glede to, da si jaz grem po flašo vode, ker sem to očitno pozabil sabo, pa itak mislim, da smo na nekem milestone-u. Ne? Jaz nijem več bottom bara, jaz ne moram spodnega bara odpreti. Evo ga. Ja, smo že nekaj cajta tu, eno uro, tako da naredimo ene, koliko, 5 minut pauze, vam bo dovolj, 10, glede to, da gre kdo na WC. 5 ali 10, kaj zdaj? Vidiš, dela. Alright, gremo te dalje. Kaj smo že delali? Točno, ja, gledali smo Frida kodo in brez neke motivacije, zakaj v bistvu zdaj te stvari delamo. Ne. Tak da šli bomo pokrekat te dve naši aplikaciji. Če se spomnite od zadnjič, Uncrackable 1 dela kup stvari v javi, Uncrackable 2 pa uporabi še en native hook, tak da si bomo pogledali, kako naredimo native hook, pa bomo pogledali, kako naredimo java hook. In bomo ekstraktali geslo isto, ko smo ga zadnjič, pač drugače, ampak isto geslo. In je to v bistvu to. Ne? Zdaj, prva stvar, ki jo boste videli, je, da vse to, kar sem vam razlagal o pisanju hookov, v bistvu ni čist tak pomembno, ker je v približno kako leto nazaj, JEDEX prišel ven z eno ful dobro funkcijo. Ne? Spomnite zadnjič, ko sem rekel, fajn je JEDEX uporabljati na mesto VS Code, okay, tudi VS Code, ampak Android Studio ali pa nekaj, ne, da če renameate funkcijo, da ono hrani interno, kaj je bila originalna funkcija. Ne. Naprimer, zdaj vam to funkcijo decrypt password, ne vem, koliko se spomnite od zadnjič, to pač nam decrypta password, ne, in vim tu piše renamed from A, ampak jaz to tretiram kot decrypt password. Zdaj bomo pa eno special tipko stisnili, tipko F za Frida, ali pa pač right click. Imamo tu dve opcije, copy as Frida snippet, pa copy as exposed snippet. Če damo copy as Frida snippet in gremo v naš tu editor, in pa gremo prvo ta naš template skopirati, Frida test 1, pa bomo pobrisali vse, kar se tu notri dogaja. Ne. Še enkrat F, pastamo, nam je JEDEX že zgeneriral celoten Frida hook. Zdaj, ta zgleda malo drugače, uporabimo tu indeksiranje na mestu pike, uporabljamo let na mestu const, koga briga pač. Približno ista stvar je. Ne? Ampak fajn je, da pač imamo tu zdaj že te console loge, decrypt function. Ne? In če mi naprimer renamamo ta class, ne? This is where decrypt lives. Ne? F, paste. Se pravi, kljub temu, da smo mi renameali noter, on nam bo spremenil, ko je imenoval tak, ampak tu pod packageom pa ve, da temu klasu se je včasih reklo A. Ne? In tej funkciji, da se je včasih reklo tudi A. Ne? In ful nam časa to prešpari. Pisanje exposed hookov, oziroma Frida hookov, je precej nadležno. Ne? In zdaj tu vidimo, ok, pika implementation, naredilo nam je to funkcijo, in vzame dva parametra, in kaj naredi, prvo nam bo logalo ta dva byte arraya in potem bo poklicalo funkcijo. Ne? Zdaj, to je malo čudna sintaksa, ampak kaj v bistvu naredi, je this a, to nam returna funkcijo kot objekt in potem jo kličemo. Ne? Mogoče je to malo bolj clear, this pika a.
Oni pač zaradi CodeGena uporabljajo te, ker je lažje generirati kod od teh narekovajih in narejš potem se sakirati, če so save characteri ali ne. Ok, to. In potem bomo logali še rezultat funkcije in bomo returnali rezultat. Se pravi, zdaj smo v bistvu zamenjali implementacijo te funkcije z neko čist drugo implementacijo. Pa kaj bomo še naredili je, bomo v G dali to našo funkcijo decrypt password, evo. Sej, drugač copilot, ful dober za free dopisati. Zaradi tega, ker je dokumentacija za nič, pa ti bindingi ne obstajajo dobri za TypeScript, na primer, da bi autocomplete deral dobro, ampak copilot je pa kar fajn, v bistvu ga namesto autocompleta uporabljamo. Sej, nekdo je po moje že napisal DTS file za Frido, samo jih še nisi najdel. Alright, imamo to. Gremo zagnat. Odpremo tole. Pa rečemo Frida test 1. Ok, zdaj to se nam nikoli ne bo poklicalo, ne? Smo naredili napako. Ja, do tega nikoli ne pridemo. Ker nam root detection precrkne. Ok, ja, gremo na root detection. Ne? Kaj je najlažje, kaj smo rekli zadnjič? Rooted. Ne, pišemo pod resource. Root detected. V onCreate. Ok, in kaj je tu? B.a je debuggable detection. To ni, ker ni debuggable, ne? Potem imamo root detection.checkpath, check keys, check files. Sej, ni tak ime, ne? To sem že renamel zadnjič. Tako da imamo ta checkpath, check keys pa check files, ki so pač tri različni načini root detectiona, ne? In vse to se pokliče v funkciji onCreate. In če je to ok, pokličemo funkcijo a, ki je pa kaj? Error and die, recimo, ne? Ok, se pravi, hočemo nekak to preprečiti. Kako najlažje preprečimo, je gremo se hukati v te tri funkcije, pa pogledamo, kaj delajo. In zdaj tu vidite, zakaj je to fajn, ne? Ker namesto, da bi pisali kodo, naredimo F, Ctrl V. Zdaj ja, ok, te duplikate lahko ven zmečemo. Da imamo to, pa en format document, da bo koda lepo zgledala. Ne? Pa gremo zdaj to zagnati. Ne Frida template, napačen file. Frida test 1. Root detection.checkpath is called in result je true. Ni fajn, ne? Nočemo, da je true. Se pravi, namesto, da returnamo result, returnamo false. In v bistvu tako smo videli. Entered perform, called perform. Ne? Ko shranimo file, nam Frida že auto-reloada te funkcije. Zdaj, v tem primeru, ta funkcija se je zagnala, nijemo več kam za iti, če mi tu stisnemo OK, aplikacija umre. Ne. Ampak, ko malo bolj interaktivno delamo, z nekimi stvarmi, ki se večkrat kličejo, mi pač lahko tu editamo live in nam live reloada. Ne. Določene stvari se lepo obnašajo pri live reloadu, določene ne, tako da, če nimate full kompleksne aplikacije, ki se full časa loada ali pa nekaj, se vseeno splača ubiti pa še enkrat iti noter. Ne. Ampak, kaj smo zdaj dobili? Ja, is called, result je bil true, ampak mi smo pol ignorirali ta result, smo rekli false. Ok, naslednji dve sta pa itak že false. Ja, ok, false je false in smo v aplikaciji. Smo bypassali root detection brez najmanjšega problema. Ok, kaj je naslednje? Ja, ta this is where decrypt lives imamo, ne? In če se spomnimo, ki se to pokliče, ja, pokliče se, ko decryptamo geslo. Ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ne, nekaj vtipkamo noter, ne, in sistemo verify. Ok, that's not it, kdo bi si mislil, nismo uganili passworda, ampak kaj se je pa zgodilo? Ja, poklicali smo to funkcijo, decrypt password, če se spomnite od zadnjič, kaj to dela. Ne? Ja, damo mu noter dva areja, se lahko pogledamo v kodu v bistvu. Ne? Ta password checker, decrypt password, kaj smo ugotovili, da je prvi zadnjič? Ja, ni je AES key, pa drugi je ciphertext. Ne? Se v bistvu, če mi ta naš hook zamenjamo, ne? Zato je res... Pač je res odlična stvar ta Frida hook generation. In zreloadamo našo kodo. Verify, ne. Zdaj nam bo pa kar leklo. Aha, ok. AES key equals 100, ciphertext equals 100. Kaj čemo boljšega, ne? To čemo boljšega. Dobimo že kar rezultat, se niti dekriptat ne rabimo. Ker funkcija returnala rezultat, dobimo ta rezultat. Sem, kaj pa je ta rezultat? Je byte array. Kaj z byte arrayom narediti? Ok, lahko bi... v JavaScriptu to naredili. Ne. Se, nič nam ne preprečuje, da pač
gremo tu noter, pa namesto, da pač logamo ta result, napišemo neko črevo JavaScripta, ki spremeni pač ta byte array številk v ASCII in potem dumpa. Ne? Ampak JavaScript fuj, tako da gremo na CyberChef, courtesy of everyone's favorite British spying organization. Prilimamo noter in damo from decimal in damo vejce. I want to believe. Do we believe? Gremo probat. Aha, ok, copy-paste ne dela, tako je treba. Gremo sem noter. I want to believe. Success. Se pravi, smo dobili ven geslo, direktno iz runtime-a, ko smo se hukali na decrypt funkcijo. In pač to je en tak primer, če je dekripcija ful komplicirana, če je ključ skrit v tem system storu. Naprimer, to je en primer aplikacije za kaki security, kaki door kontroleri, ono, veš, za vrata odpirati. Ne bom zdaj imenoval firm, ampak jih je par, ki to zadevo uporabljajo. Bojo iz servera sprovižnali na napravo nek skriven ključ, ki je pač skriven, ga firma skriva in tudi noče, da ga mi vemo, ker če ga vemo, lahko pač velike probleme delamo z njim. Ne. In kaj naredijo? Ja, dajo ga v secret storage od aplikacije, nalimajo 100 kilo root detectiona gor, zato da pač ne moramo odpakirati secret storage od aplikacije, ne. Ali pa so še bolj hinavski, pa uporabljajo neke napredne te sisteme atestacije, da v bistvu direktno v secure element noter dajo. Kaj je to secret storage? Android ima v bistvu več placov, kam lahko aplikacija shranjuje in en izmed teh je app, mislim, da ni app secret, je app private store ali nekaj takega, kjer je pač mapa, do kjerega ima write access samo ta file. In tudi ti kot lastnik in uporabnik telefona ne moreš tja noter. In, če imaš root, lahko. Ampak zato sem pa rekel, par kilo root detectiona pa vso srečo. Ne. Lahko uporabijo system keystore in dajo v hardware backed keystore. In potem imaš problem, da naredi sistem keycheck, oziroma signature check in lahko aplikacija samo s pravim signature-om dobi to ven. Spet, če imaš root, lahko to nekak bypassaš. Ne. Ampak potem so pa hinavski, pa uporabljajo kaki trust zone ali pa kaj takega, da se v bistvu atestira trust zone za serverom in direktno noter da in pač ne bo ven dal tega pod nobenim pogojem komorkoli drugemu ko aplikacije. Ne. In odvisno pač, ok, ja, če dajo bolj še gor tisti Google Safety Net, pa to je precej nadležno, ampak namesto, da se mi tam zafrkavamo, pa probamo ekstraktati kije iz keystora, pa dobimo ono, z rootom te file ven, pa to je ponovadi neka SQLite baza, ki je enkriptana, pa je full stvari noter, pa imajo še nek svoj scrambling, pa take gluposti, hukamo funkcijo, pa nam vržemo vrednost. In potem imamo tisti magic key, ki ga lahko uporabljamo za razno razne grozote delati. Ne. Oziroma, za pokazati firmi, da smo ga našli na fully sanctioned pen testu, za katerega smo podpisali rules of engagement, ne, da si bomo najasni. Ampak evo, to je en tak primer. Ne. Zdaj, kaj bi drugega lahko naredili? Če ne moramo tega gesla extract, lahko bi sam overridali funkcijo, pa rekli pač return true. Ne. Sej imamo tisto comparison funkcijo, če damo return true, karkoli not napišemo botone, sej vemo, kako override booleane. Gremo sem noter, gremo v password checker, check password, f, tole, to v 7 vržemo, samo return true. Reloadamo. I want to. Correct secret. Pač karkoli lahko delamo to noter. Ne. Zdaj, v tem primeru ni smiselno, ker pač ni flag skrit v aplikaciji, ampak flag je geslo. V neki situaciji, kjer pač moramo sam priti skozi nek screen do naslednjega screena, kjer je pač tam flag skrit ali pa kakje bolj juicy stvari kot flag, pač lahko overridamo to guardian funkcijo. Ne. Ok, se pravi, zdaj smo overridali v javi zadevo. To sem skozi delal, pa nisem pokazal. Pač samo Ctrl-C, pač v bistvu vstavi execution tiste vrstice, ki ste imeli Ctrl-D date za exit. To sem zdaj instinktivno delal, pa nisem pokazal. Ne. Pa gremo še na verzijo 2, crack me v2. Tisti, ki imate dober spomin, so te spomnili, da crack me v2 uporablja native zadeve, tako da bomo spet izkoristili radodarnost Britancev in uporabili Gidro. Imate vam dosti stvari odprtih, mogoče gremo malo rama prišparati. Te kode se spomnite od zadnjič, približno ne bom zdaj ful povečeval, ker itak je ne bomo dosti gledali. Pa
A se kdo spomni točno, kako smo povečali zadnjič? On ga nikaj mi je povedal. Kak? A se zihar? Ni? Ha? A, nijem ameriške tipkovnice. Je enako, je rabi modifier. Ne, ni, bomo tak naredili. Bomo povečali, vse. To je vse, kaj nas zanima. To je ta naša funkcija. Ne? Je to ta pravi del? Ja, je. Se pravi, imamo neka bla, bla, bla. Tu je to geslo, se spomnite, ko smo ga zadnjič ekstraktali. Ne? Ampak recimo, da je to bolj komplicirano. Pač. To je easy. Recimo, da je bolj komplicirano, mi pač tega ne vemo, to pač je neko čudo, ki ga ne razumemo. Ne? In potem imamo še neke bedarije, še neke bedarije. Ne? In potem, kaj imamo tu? Ajvar, ne? Je, kaj smo zadnjič ugotovili? To je length check. Ne? Se pravi, mi smo, če spomnite, zadnjič ugotovili, da on preverja, se tu lahko spremenim v decimal, namesto iz heksa, je 23. Ne? In ajvar smo ugotovili, da je length, se pravi, dolžina našega stringa. Prva stvar, ki jo naredi, je preveri, da je string 23 znakov dolg. In če je, potem naredi string compare. Strn cmp v c-u pač je on ta the safe string compare in primerja ta naš parameter z geslom, ki smo ga prej tu bom zbrisali. Ne? In če je to res, spravi, če je to nula, ne? Potem bo reklo go to in bo šlo sem, ki v bistvu returna nulo, če pa ena, pa potem nekam dol pade in reče ena. Spravi, naš cilj tu, ne, je, da string compare reče ena. Okay? Make sense. Kako se bomo hukali na ta string compare? Bomo vzeli naš drug template za native kodo, pa bomo spet si jo malo pogledali in potem bomo sprobali. Začnemo z interceptionom. Interceptor je v bistvu ta modul v Fridi, ki nam omogoča, da se hukamo v native stvari. Se pravi, ko živimo v native svetu, v Fridi uporabljamo interceptor na isti način, ko smo prej uporabljali Java, ko smo bili v Java svetu. Ne. Na kaj se bomo hukali? Ja, na našo funkcijo, se to lahko mogoče damo ven, ne, damo strn cmp. Najdemo funkcijo. Module find export by name. Se bomo hukali kar v libc. Zakaj se bomo hukali v libc? Ja, pač če mi rečemo string compare return true, problem je rešen. Ne? Zakaj mogoče ne naredimo kaj drugega? Lahko bi, malo bolj nadležno bi bilo, ampak pač naš check obstaja tu noter. Lahko bi tudi returnali iz te funkcije true, ampak pač potem je to malo dolgcajtno. Oziroma, da se prosto... Ja, ja, ok. Bomo bolj ta težki način narediti, da se kaj naučite. Bomo vzeli string compare funkcijo, se attachali na njo in potem te attach metodi damo dve stvari. Ne? En veliki objekt ima dve stvari, on leave pa on enter. Pa bomo kar, gremo kar tak za laufa to zadevo, da vidimo, kaj se zgodi. Ne? To lahko vse ven vržem. Tak. Console.log, string compare, bomo dali a1 pa 0. Ne? Zdaj, kak mi dobimo argumente funkcije? Mi dobimo args kot en v bistvu array, za vsak argument. In tu noter so pointeri, ker smo v C-u, tako da pač vse je pointer. Ne? In moramo mi dereference te pointere in ugotoviti, kaj je noter. Tako da tu uporabimo memory read utf8 string. Zdaj ta memory družina funkcij ima vse živo noter. Si lahko tu pogledamo. Memory patch code, scan sync. Mi lahko skeniramo cel memory, da najdemo en magic value, na primer. To je zabavno. Malokamo lahko, memcopijamo lahko, protectamo in v teoriji tudi unprotectamo lahko sekcije. In imamo eno celo, kako smo rekli, read UTF, read C string, read UTF-8 string, UTF-16 string, read ANSI, se pravi ASCII string. Te funkcije pač so tu noter na voljo, tudi imamo za branje native pointerjev, za branje integerjev, kaj čemo. Pač. To so v bistvu funkcije za delanje z pomnilnikom iz JavaScript sveta, ker pač tiste C stvari so preveč komplicirane za JavaScript. Ne. Se pravi, bomo v A0 prebrali prvi parameter, v A1 bomo prebrali drugi parameter, kaj so ti parametri
ja, to je needle, se pravi to, kaj iščemo, to je kao haystack, se pravi, ne, obratno. Ne, to je comparison, se, te, ta imena nimajo smisla, se pravi, imamo en string pa drug string, recimo tak. Pol, ok, tretji parameter je še za, za length, ampak kaj nas briga, ne. Ok, imamo ta string compare, bomo rekli samo, da pač napiše, da, da je string bil compared. Ok, super. Bomo to zalaufali, pa bomo rekli, da tu bomo zagnali uncrackable 2, pa free.test 2. Abo. Prav imaš? My bad. A ja. Alright. Imamo malo dost teksta. Ne? Pa spet imamo root detected. Ok, gremo prvo te probleme rešiti. Ne? Gremo poiskati root detection v tej aplikaciji. Tako smo zadnjič delali. Uncrackable level 2. Imamo tu. And quick jadex GUI. Že čujem, kak ta računalnik vzleta. Pa se je mala aplikacija, lahko hitro najdemo. Ne? Evo, ta naš klas. Re. Pa vemo, ta prva tri pa, se je ista koda kot v enki. Pač. Ti, ti ljudi so bili malo leni, tako je treba. Kaj moramo tu narediti? Gremo skopirati z, ki je ta naša Frida test odprej. Ne? Se pravi, imamo vzeli en ta Java wait. Pred root detectionom to in bomo dali noter en Java perform. Zakaj bi pisal, če lahko copy-pastam v dvakrat toliko cajta, ne? To in damo ta Frida hook noter. Frida hook damo noter, tak. Return false. Zdaj ne rajmo niti klizati funkcije, bi se učil brez veze. Ok, zdaj smo mimo prišli. In zdaj imamo full teh string comparov. Ne? Je, kaj pa zdaj? Je, če napišemo noter en nekaj, ok, sistem dela full nekih string comparov v zadju, naj jih dela, nas v bistvu ne moti. Ne? Stisnemo verify, ok, asd, asd, pa bomo rekli, da damo ta naš select all, copy, vržemo v en editor, pa srčamo asd, asd. Samo vas ne spravo. Ja, cel, bizo, cel terminal scrollback se nadzalimo. Pa ga nimamo, ne? Se kdo spomni za kaj? Malo hinavsko je. Ja, ni 23 znakov dolg, ne? String compare se ne zažene, če nijamo 23 znakov. Se pravi, bomo rekli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, oziroma ne, da tisti kapon delate veliki A. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A res to hočeš? Ok. Če smo tak leni, da bomo rajš porabili dvakrat ali pa desetkrat toliko cajta, da isto stvar naredimo, te pa gremo to. A krat 23. Yes. Ful, ful dober use cajta. Ne se, snija že tudi to, kdaj delo. Ampak recimo, da zadamo to noter. Ne? Verify. Oziroma gremo tak narediti. Bomo dali clear scrollback. Kje je to? Tu nekje. Clear scrollback. In potem damo verify. Select all. Copy, paste. A, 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 a. A ni. A imamo kje? Error. Imamo nek error. Can't decode byte. Ok, zanimivo. A nismo tega AA-ja dobili noter. A je res tako dolg. Viš, zato raje na roko naredim. Pa bi moglo biti, ne? Let's see, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ne zanimaš in nul bajta. 23, evo. Kaj? Te ne zanimaš in nul bajta dalo. Ne vem, zakaj bi me nul bajt dalo, ampak zna bi to problem. Gremo, kje je tu? Emulator, a bo? Hello. Ok, emulator ima probleme. Evo ga. Uncrackable 1,
Ne, dvojko delamo. Se lahko skozi Frido še enkrat zaženemo v bistvu. Tak. Aha, vemo, kaj je. Wayland bug. Jej. Tisti isti Wayland bug, ki me je prej zafrkaval. Počakamo, da se projektorček reloada. Pa imamo, ne? Pravo število. Ok. Gremo zdaj reloadat app. Pa prilepimo noter te naše aje. Pravo število. Hopefully. O, a smo videli to? Je kdo ful hitro to gledal? A. Prišli smo noter a. Ok, in? Drugi parameter. Thanks for all the fish. Ok, gremo probat. Mislim, se vemo že od zadnjič, da je to ta pravo geslo. Se, ampak. Treba je dobiti tisti drop of dopamine, ko reče success. Yay. Nažalost, nima sound effecta. Tak da, evo, to je en tak zelo simpel način. Ne? Zakaj bi še lahko probali? Ne? Čist tak. Če mi gremo v tole, če vse, kaj nas zanima, je, da bypassamo to stvar, da je sam pač srečna. Ne? Potem lahko hukamo to. Zdaj, če damo native hook, mogoče Fridi to ni čisto oziroma temu Jadexu to ni čisto všeč, ne? Da vidimo, kaj nam je zgeneriral. Code check bar. Ne, lahko probamo. Java perform. Tole smo rekli, da ta bar je boolean. Ne? In če tu lečemo return true, smo v bistvu dosegli čisto isto stvar. Prej, vse je success, ne? Ampak pač, ok, moramo mi nekak priti do te kode, ne? Oziroma do tega gesla. Druge opcije bi bile, pač, da se shukamo sem na konec in potem naredimo v bistvu en memory scan. Ne? Sej ne rabi biti velik memory scan, ampak tu lahko gremo preračunati, pač ono, to, ki je na hipu, to, ki je na stacku zadev. In glih preden funkcija returna je ta vrednost, ki je ta S1, nekje tam je. Se pravi, če samo gremo gor prebrat, oziroma dol, odvisno ali na hipu ali na stacku, pač dobimo to ven, ampak recimo, da je to malo bolj simpel. Ne. Nadležna stvar je vsakič, ko moramo dostopati do spremljivk znotraj funkcije, zato če slučajno to gre, ki je ven iz funkcije, se je fajn prhaklet na ta boundary function. Ne. Mogoče še kot zadnja stvar, to je tak zelo simpel primer, ker smo se lahko hukali v libc. Libc je pač vedno tam, in zato ni nekega problema z hukanje v njega. Če bi se hteli hukati sem noter, v to bi pa imeli problem. Ker na začetku, ko se zadeva zažene, visto to še ne obstaja. Tako da moramo najti nek plac, kjer je to že naloadano, ampak hkrati še ni bilo uporabljeno. Se pravi, na primer, da pogledamo v našo aplikacijo, load library, vidimo load library se žene, ok, kot static, v main activity-u. Ja, ok, static se bo prvo zagnal, ne, ker pač se mora prvo kreirati klas, ampak potem kmalu, preko slej, ne, se bo zagnal tudi onCreate. Se pravi, če se probamo hukati v tisto na onCreate, potem bo stvar že initialized. Ne. Ampak včasih se pa takoj, ko naloadamo to kodo, pač local library, takoj nekaj zgodi. Hočemo že od samega začetka biti hukani noter. Ne. Takrat se pa hukamo direktno na to, na load library. Ampak zdaj, če se to zažene v static kontekstu, bojo tudi problemi. Tako da se lahko naloadamo na dlopen. Na dlopen, ki je del libc-ja, mislim da. In isto, ko smo tu naredili, ki je koda, isto, ko smo tu naredili module find export name, ok, libc, tu damo dlopen in potem na onLive-u rečemo še enkrat to, ne? Se pravi, bi stvar v bistvu zgledala tak, da v onLive damo vse to, kar smo zdaj dali, sem, on enter ne rabi nič delati, oziroma, ja, rabi, ne, tu v on enteru moramo prebrati ta a1, pa pač if a0 ni foo, return, da pač se na pravo funkcijo hukamo, ne, in potem damo ta, namesto tega, damo tu noter dlopen. In pač, ko se dlopen izvede, to pomeni, da se je glih kar naloadala native knjižnica, in zdaj se že lahko hukamo v njo. Se pravi, to je pri tem dynamic loadingu. Ne? Nekatera aplikacija tudi, na primer,
določenih modulov, ne na nalodu na začetku, ker to startup time uniče, ne, ampak potem, ko prijemo v ta pravo sekcijo aplikacije, komaj takrat naredi system.load library. Ne. Se pravi, pač moramo najti, kje se to zažene, ali pa sam rečemo, se bomo hukali na DL open, tako da kadarkoli se pač ta knjižnica nalouda, se bomo takrat noter hukali, pa takrat jo zihramamo. Tako da to je to za ta del, da vem, če imam še kakšen slide za vam pokazati, sam po moje ne. To sem razložil. Tako da kot takeaway pač, to je samo tak surface Fride. Če hočete Frido uporabiti za native stvari, je še ful nekaj zadev. Za Javo smo si večino stvari pogledali. Za native je še ful nekaj stvari. Sta pa dve stvari dokumentacije. Se pravi frida.re, to je uradna stran in je ta JavaScript API tu na vrhu pod docs. To je uradno, ampak je tak zelo, bistvo za tiste, ki že vejo, kaj delajo, ampak sam iščejo nek reference. Ne. Potem je pa learnfrida.info, fajn zadeva, to ni obstalo, ko sem se jaz teh stvari učil, tako da ne vem, koliko stvari je, ampak tu pa tam, ko sem mogel kaj preveriti, ko sem pripravljal te slajde, je vse tudi zelo lepo razloženo tu noter. Kaj dost druge dokumentacije za Frido pa mislim, ne obstaja, no, upam, da bo to vsaj za naše en dober resurs za začetek, pa mogoče je tudi na YouTube kak dober tutorial, sem to ne vem, jaz nisem imel nekaj fan teh stvari vedno. Ima kakav vprašanja, tako kaj zanima? Bi še kaj probali? Ne. Ok, da pa upam, da ste se kaj pametnega naučili. Šilat moram obvezno DCTF, se zato sem danes v tej majci. 13. je, sem prav rekel, tu na Friju, ure so TBD, bo pisalo na spletni strani dragonsec.si, se pravi ena taka konferenca o varnosti, imeli bomo par zanimivih tokov, kar že lahko mogoče spojlam, delali bomo sniffing optičnih vlaken, se pravi, to mogoče bo celo challenge, to še ugotavljamo, ampak pač optično vlakno, prek njega bo leteli neke paketki in pol nam je ena firma, ki se s tem ukvarja, nam bo v bistvu posodila opremo, pa nam bojo pokazali, kako jo uporabljati in bote lahko tudi vi probali, pač kako se preklopiti na optičen kabel in v bistvu nekak vmes spraviti, da dobite te paketke, brez da preveč nekak disruptate delovanje tiste linije. Ne. Ker vedno govorijo, kako optika je pač dobra proti snifanju. Ne, če imaš ta pravo opremo. Ne. Tako da to je en tak teaser, ostale predavanje bo pa še kmalo announce, tako da ste zelo vabljeni. Minimalno, kaj vam lahko rečem, je pa pizza bo. Tako da.